Lepo pozdravljeni ponovno v dogodkih tedna. Festival skupnosti, ki je potekal v starem mestnem jedru sporedno z litijskim tekom, je pokazal vso pestrost naših krajevnih skupnosti, zavodov in ostalih institucij. Pripravili so pester in zanimiv program z obilico kulturnih točk in postregli obiskovalce z dobrotami podeželja. Vsi so si bili enotni, da je takšna predstavitev pomembna in da bi se podobni dogodki lahko organizirali večkrat. Ja, danes smo na festivalu, udeležencev je 24, s tem, da na nekaterih stojnicah se predstavlja več društev ali podjetnikov. Predvsem pa želimo prikazati dogajanje v občini Litiji, kdo se ustvarja, kaj ustvarja, kam se lahko priključijo občani, katera ponudba jim na voljo in kaj je značilno za občino Litija. Kaj je torej osnovno sporočilo tega festivala? Osnovno sporočilo je gradimo skupnost. Naslov prireditve je obujemo tradicijo, gradimo skupnost. Povezani smo namreč tudi z litijskim tekom, gre za dva dela ene prireditve. In obujemo tradicijo litijskega teka, ki je nekoč tole že imel v Litiji, hkrati pa oboji skupaj gradimo skupnost. Kakšen je bil odziv vseh, ki ste jih povabili za sodelovanje? Odziv je bil dokaj dober, pripravili so kvalitetne predstavitve, seveda si pa želimo, da bi se nam zmeraj še kakšen več pridružil. Je bilo kaj težav organizacijski? Nekaj težav je zmeraj, ampak smo uskladili, tako da jaz mislim, da bo vse lepo teklo. Kako pa gledate na celotno organizacijo, celotnega dogodka, torej skupaj z tem športnim delom? Celotna organizacija zahteva kar nekaj prilagajanja, ampak jaz mislim, da je smiselno in da lahko naredimo skupaj dobro prireditev. Mi smo se odločili, da pridemo sem, ker letos praznujemo 15 let društva, tako da tudi malo promocijo našega društva, da predstavimo naš 15. kmečki dan. Kakšen je sicer utrip danes tule v starem mestu jedru Litije? Je, zelo zanimivo, no, in tudi tako družavno, veliko obiskovalcev in tekačev, tako da upam, da bo uspešen dan. Kako pa kaj na vaši stojnici, kako se ljudje ustavljajo, ste zadovoljni? Ja, mi smo zmeraj zadovoljni z obiskovalcem na naši stojnici, smo z dobro ponudbo, tako da se nimamo kaj, da ne bi obiskovalci prišli na našo stojnico. Ja, jaz sem vesela, da je ta festival skupnosti živ in da se lahko tukaj krajevne skupnosti res še bolj spoznamo med sabo in se predstavimo javnosti. Kot veste same vače, imamo zelo veliko znamenitosti, ogromno zadev za pokazati, ki jih mogoče Litijani, Šmarčani še ne poznajo. Jaz upam, da je kakšen danes na festivalu tudi v druge in da bo ponesel te naše znamenitosti tudi v druge kraje, tako da bo prihodnje leto ne samo tukaj na festivalu, ampak tudi na vačah še več obiskovalcev. Bi pa pohvalila organizatorje, jaz mislim, da je letos več predstavljavcev in obiskovalcev, tako da smo zelo veseli, da lahko sodelujemo. Pri nas seveda se je nekaj društev odločilo, da se promovirajo na stojnici, ampak krajevna skupnost se bo trudila, da bo prihodnje leto še bolj pestro in živahno. Čas dopustov pomeni za marsikoga tudi sprostitev v branju dobrih knjig. Nekateri si jih preskrbijo kar celo zalogo in običajno so to takšne z bolj lahkotno vsebino. Pomembno je, da med poletjem in počitnicami berejo tudi otroci in tako ohranjajo bralno kondicijo. V litijski knjižnici pa priporočajo, da nekatere knjige preberejo tako starši kot njihovi otroci. Počitnice in dopustniški dnevi so nadvse primerni za poglobljene pogovore med starši in otroki. In pogovor o dobri knjigi, ki jo preberejo oboji, je lahko zelo koristen in opozarja na stiske in težave, ki se dogajajo v svetu. Na tak način svojim otrokom privzgojimo opreznost, čut za pravičnost in resnico. In tako lahko preprečimo tudi marsikatero težavico, ki lahko zraste v težavo. Priljubljene mladinske teme so identiteta, prijateljstvo, priljubljenost posameznika v družbi, zaskrbljenost zaradi ocen, pritisk vrstnikov, telesni izgled, obnašanje, ljubezen in spolnost ter vse povezano s to tematiko. Velikokrat mladinski avtori pišejo tudi o zasvojenosti, o družinskih težavah, razvezah, o revščini in drugih socialnih stiskah. Gre za teme, ki bi jih največkrat najraje pometli pod preprogo, a se naših mladih zelo dotikajo. Mladinska literatura je bila vključena v šole, da bi povečali zanimanje učencev za branje knjig in tako razvili veščine za uspešno kritično branje kasneje.
Če se spomnimo najbolj znanih klasičnih del, ki so se brala v šolah. Harper Lee, Ne ubijaj slavca, Ray Bradbury, Fahrenheit 451, Bram Stoker, Dracula, Stephanie Meyer, Somrak, Nathaniel Hawthorne, Škrlatno znamenje in J.D. Salinger, Varuh v rži. V kupici novodobnih nagrajenih avtorjev bi težko predstavili vse pomembne in dobre avtorje, zato vam bomo predlagali v branje nekaj del, ki se nas zelo dotikajo in izbira je resnično pestra in velika. V maju letos je osnovno šolo Litija obiskala nemška pisateljica Caroline Phillips, ki piše o aktualnih temah, drugačnosti in izkoriščanju otroške delovne sile, zlorabah. Philipsova je bila rojena 54 v Nemčiji, študirala je zgodovino in angleški jezik. Že 30 let piše za otroke in mladino, njena prva knjiga z naslovom Dedek in četrti rajh je bila nagrajena in prevedena v kar nekaj jezikov. Odkar je leta 2000 za svoje delo Bela kava in posipanec prejela UNESCO-vo nagrado za mir in strpnost, je postala ena najbolj znanih pisateljic nemškega govornega področja. Na srečanju z mladimi bralci v Litiji je spregovorila o knjigah, kjer je snov črpala tudi iz lastne družine. V knjigi Bela kava in posipanec predstavi zgodbo desetletnega dečka Semija. Od svojih vrstnikov ga razlikuje le barva kože. Temnejša je, zato ga otroci kličejo Bela kava. Njegova starša sta ušla vojni v Afriki, a tudi v Nemčiji črna družina nima miru. Semi je rojen v Nemčiji, odrašča kot drugi nemški otroci in rad bi le v miru hodil v šolo, igral klavir in imel prijatelje. Tretja knjiga te nemške pisateljice, ki jo priporočamo tako mladini kot njihovim staršem, pa ima naslov Neizrekljivo. Pripoveduje o Kristjanu, o spolni zlorabi, ki se dogaja med štirimi stenami. Kristjana vsak dan v šoli boli trebuh, večkrat bruha, pada stola. Pri 15 letih po noči še vedno moči posteljo, vendar to pred mamo, ki je večkrat po več tednov odsotna, skriva. Oče ga razvaja in mu kupuje drage stvari. Kristjan v sebi skriva neizrekljivo skrivnost. Svojo bolečino in strah pred nočjo izraža skozi risanje mank japonskih stripov. Za tekmovanje v risanju mank ustvari prav posebno zgodbo o črnem vitezu, ki po noči prihaja v sobo svoje žrtve. V množici popularnih avtorjev bi omenili še Johna Greena, ameriškega pisatelja mlajše generacije. Ta je leta 2006 dobil nagrado Prince za roman Kdo si Aljaska. Njegova knjiga Krive so zvezde je bila najbolj prodajana v letu 2012. Po njej so posneli tudi film. Tudi po knjigi Lažna mesta bodo letošnje poletje snemali film. Med predlogi pa omenjamo še knjigo 13 razlogov. Mladinski roman je prvenec ameriškega pisatelja Jaya Ashleya. Ko se Clay vrne iz šole, pred vrati najde paket in v njem kasete, ki jih je posnela njegova pred kratkim umrla sošolka Hana. Hana je, preden se je ubila, na kasete posnela razloge za svoj samomor. In škatla s kasetami naj bi potovala do vseh ljudi, ki so jo prizadeli, oziroma ji niso znali ali pa niso zmogli pomagati. Clay zdaj posluša kasete in sledi Hanini pripovedi, da bi izvedel, s čim jo je prizadel, predvsem pa, da bi bolje razumel njeno dejanje. Zelo spretno napisan roman, ki govori o tem, da nikoli ne vemo, kako bodo naše besede, pa tudi dejanja, vplivala na druge. Ta našteta dela so tudi možnost oziroma izziv za naše poletne bralce, poletavce. Upam, da so že pričeli z branjem in da bodo posegli tudi po priporočenih in naštetih naslovih. Veselilo nas bo, če vam bomo ob prihodu v knjižnice lahko svetovali še s podobnimi naslovi in za vas izbrali kvalitetno delo. Radi pokramljamo z vami in radi si tudi delimo občutke o prebranem. Veliko nepozabnih občutkov vam želimo in lepo poletje še naprej. Letošnje leto je za naše mesto tudi leto obletnic. V ta namen so se že odvile nekatere prireditve, nekaj pa jih še bo vse tja do konca leta. Letnice so pomembne, saj ohranjajo spomin na dogodke, ki so tako ali drugače zaznamovali preteklost in zgodovino. In zato je prav, da ostajajo v našem spominu ter da jih prenašamo našim zanamcem.
Leto 2015 zagotovo lahko rečemo leto litijskih obletnic. Veliko jih je, veliko različnih zanimivih dogodkov se je zgodilo pred 100 nekaj desetletji, pa vendar, če naštejemo samo najbolj pomembne, v mesecu aprilu smo že pripravili slavnostno akademijo ob 130-letnici ustanovitve Ciril Metodove družbe v Litiji. V istem letu torej štejemo za začetek pevskega društva Lipa Litija, pa prostovoljnega gasilskega društva Litija, pa bralnega društva. Potem letošnje leto obeležuje tudi 160 let izgradnje litijskega starega mostu, ki je bil prvi most v Zasavju, zelo pomembna prometnica v tistih časih, pa ga sedaj seveda že 40 let ni. Kljub vsemu torej je bil en tak pomemben mejnik v zgodovini Litije. Seveda 70 let konca druge svetovne vojne je tudi zagotovo zelo pomembna obletnica. Druga svetovna vojna je tudi v Litiji pustila razdejanje, tako v sami Litiji, kot tudi v dušah ljudi. In je zagotovo en tak pomemben dogodek, ki ga je potrebno obeležiti. Tudi to se je že zgodilo na predvečer dneva zmage, pred Plečnikovim spomenikom v Litiji. Na to lahko govorimo tudi o obletnici ustanovitve podružnice Slovenskega planinskega društva v Litiji. 110 let planinsko društvo Litija letos obeležuje. Slavnostno akademijo bodo šele imeli v jeseni. In tudi to je zelo pomembna obletnica, kajti planinstvo je v Litiji močno prisotno in še vedno zelo, zelo aktivno. Morda zelo malo ljudi ve, da je letos 80 let, kar je bila v Litiji ustanovljena ljudska univerza. Bila je ena prvih ljudskih univerz na podeželju in zelo pomembna organizacija pred vojno. Tako da ima izobraževalni center Geos, ki je naslednik ljudske univerze Litija, torej zelo dolgo zgodovino in tradicijo in seveda še vedno to zelo aktivno ohranja. Na to lahko govorimo tudi o 50-letnici opustitve oziroma zaprtja rudnika Sitarjevec. Tudi rudarstvo je v Litiji zelo močno prisotno bilo dolga stoletja, lahko rečemo tisočletja in letos mineva 50 let, kar so rudnik Sitarjevec opustili. Teh obletnic je še kar nekaj in v ta namen je v Stari sodniji tudi pripravljena priložnostna občasna razstava o teh torej zanimivih obletnicah in prav je, da se spomnimo dela naših prednikov tudi na ta način. Gledali ste dogodke tedna. Lep večer in lahko noč.